Slovenci smo imeli že ob vstopu v Evropsko unijo največji delež državnega ozemlja v območjih Nature 2000, to je mreža posebej varovanih območij. Njen namen je ohranjati biotsko raznovrstnost in sicer tako, da varuje naravne habitate ogroženih rastlinskih in živalskih vrst. Največja ogrožena in varovana žival, ki jo lahko srečamo v našem omrežju Natura 2000, je rjavi medved, ki tehta več kot 300 kg. Katera je pa najmanjša? To je polžek iz rodu Vertigo s premerom le nekaj milimetrov. Svoje domovanje je našel ob slovenskih potokih.